Pozdravljeni v vape kabini številka 4, ker se počutim malo boljš. Sem rekel, da bom še naredil en review in tokrat majhnega driperčka od Opsa, kateri čuje na ime Čitah. Poglejmo si ga pobliže. Evo, in takole zgleda Ops Čitah embalaža. Klasika, osnovne informacije, kakšna barva, koda v avtentičnosti. QR koda do spletne strani. Poglejmo, kaj se skriva not. Evo, noter najdemo RDA oziroma driperček in orodje. Pod peno pa se skrivajo še navodila. In pa dodaten paketek malenkosti, kot so koili, adapter za klasičen usnik, tesnila, vijaki in pa tuljave oziroma koili. Seveda, brez bombaža ne gre. Evo, takole izgleda ob ščitah. Zgoraj nastavljiv airflow. Lep, velik drip tip oziroma usnik. Takole se vidi zgornje strani, kako se da polniti oziroma kako zrak pride do tuljav oziroma koilov. Tesnila držijo zelo dobro, kot vidite. To pa je dek. Dek je klasičen Velocity style z dvema globokima rezervoarjema za tekočino. Kar mi je pa zelo všeč v tem deku, pa je tale zatič. Ta zatič pomeni, da se ni treba več ukvarjati, kako bo zrak pršo do tuljave, ampak ko ga pokrijete, gre zrak točno tja, ko mora. In pa še ena stvar, veliko lažje ga je dodajati oziroma veliko lažje ga je pričastriti na mod oziroma pol tudi odšraufati. To je to. Zdaj ga bom zbildo pripravo za uporabo. Pa bomo šli nazaj gor, pa bom povedal, kaj si mislim o temu 22 mm driperčku. In takole zgleda tale malček na moje modo. Kaj lahko o njemu povem? Nič slabega. Flavor, okus vrhunski, jaz lahko sam pohvalim Ops. Na začetku sem bil malo skeptičen, ponavadi te zadeve, ko imajo z vrha airflow, niso. So kvazi dobre, ampak na koncu se zadeva pokaže kot nek gimmick oziroma kvazi nekaj dobrega, ampak v resnici ni. Opsu pa je uspel, okus je dober, tudi pare da dost in recimo na 0,28 ohma, 45 W, še dobro zgleda, ko pihneš ven. Kaj se pari? Pari se Choco Ela, katero nam je prav tako zagotovila trgovina Pure Smoke. 50-50 bomba, tako da bi jedoč Nutello, lahko sam priporočam, sploh za take sladokuste, ko sem jaz, kar se tudi vidi. To je to, ima kako slabost. Eno, med polstoma ni prostora, zato je treba dol vzeti in nadripati na vsak koil posebej, zaradi tega, ker če ne
se vam lahko zgodi tako, se je men, da sem lepo en kol zažgal, zaradi tega, ker nisem videl, da ga dry burnem. To je to. Lahko sam priporočam za tako ceno med cenejšimi RDA-ji, definitivno top. Tako da ja. Kako že pravijo? Vepan.